10 dni brez kolesa, 10 dni počitka. Zame se jeseni ponavadi začne gledališka sezona, kar pomeni, da je več dela v gledališču. Za vas povabim, da pogledate, kaj počnem kaj. Ja, nisem zmeraj na kolesu in med off-season počitkom sem začel delati na projektu otroške predstave Bambi. Zato se vsak dan odpravimo v mini teater na Vaje, kjer bo 22. novembra tudi premiera predstave. Vabljeni! Na začetku smo dobili že lutke, da se čim prej lotimo animacije in izdelovanja prizorov. Lutke še niso dokončane, ampak bodo končno podobo dobile pred premiero, zdaj pa jih lahko že uporabljamo in ustvarjamo prizore. Včasih pride dan, ko moraš po vaji direkt v kombi in na gostovanje na drug konec Slovenije, kot v tem primeru v Mursko Soboto s predstavo Večerja bedakov. Na dolgi poti se kratkočasimo vsak na svoj način in ko veseli prispemo na prizorišče, najprej pogledamo sceno na odru ter se odpravimo v garderobe, kjer nas čakajo kostumi. Skok v kostume in čas je za naš motivacijski pozdrav, ki ga naredimo pred vsako predstavo. Dvorana se fino polni in čas je za malo smeha in zabave. Smešno, ne? Vsak na tem svetu ima svojega butla. Dajte mojega. Dajte keks. Keks. Ker vdihnete, pa izdihnete. Pa še enkrat vdihnete, pa izdihnete. Tlele not ga čutim. Ne pa ker glavo med noge postavite. Ti si v totalnem kaosu in edini, ki te lahko iz tega reči, je butel. Tokrat smo imeli 2 predstavi zapored, kar pomeni, da je bil dan dolg, sploh če vzamemo v zakup še vožnjo nazaj do prestolnice, kjer je bilo izhodišče. Spet drug dan v tem obdobju počitka smo z družino obiskali kino in si ogledali nov animiran film Gabijina hišica, kjer sem liku Bucona posodil svoj glas. Imamo Roberta Korošca, ki je dal glas liku Buconu. Prosim, Robert, če se nam pridružiš. In pa Bravo. Obisk, uživajte. Počitek od kolesa je bil dolg 10 dni in tle sem poleg igralskih dolžnosti čas posvetil tudi drugim opravilom, za katere prej ni bilo časa. Zdaj je na vrsti prehodno obdobje, kjer že počasi dodajam tudi vrtenje pedal, zato sem tudi že opremil sobo z novim trenažerjem za čez zimo. Dodajati bom začel tudi vaje za moč. Obiskal sem že fitness in malce začel aktivirati ta segment vadbe, kasneje bom pa v sodelovanju med HPC-jem in kineziologom konkretno zagrizel v treninge ter tudi posnel določene vaje, da boste videli, kako sem se vsega tega lotil. Širimo raznolikost aktivnosti čez zimo, tako da zdaj se uvajam tudi v tek, nisem tekel že. Po moje, nikoli nisem tako namensko tekel, razen na fuzbalu, tako da... Poveš, kaj si mi rekel, ko boš začel teči. Ja, ko začnem teči, me prijavite v polje, tako da, evo, zdaj se bom prijavil. Prijavnice z Skratka, dajmo probati tole. Jogamo. Kosti bojo vesele. Evo ga. Pomemben del v tem delu je tudi pregled krvi, da vse štima, preden se spet na polno lotimo novih obremenitev s treningom.
Spet drug dan smo skupaj z družino odpotovali v Maribor, ker sem tam imel vaje in predstavo, torej smo združili prijetno s koristnim. Ne spodbujamo se samo na tekmah, ampak smo radi skupaj ob vsaki priložnosti. Otroka sta pa tudi uživala, ker je v predstavi ogromno zgodovinskih kostumov in mečev ter podobnih rekvizitov. Počasi se aktivnost stopnjuje, dodajanje je zelo počasi, nizka obremenitev na kolesu, 2-3 enote kolesa, 1 enota teka, 1 enota vaj za moč. Potem, ko bom naredil kinezološki pregled, bom vaje za moč dodajal 2-krat na teden. Po tem prehodnem obdobju pa se začnejo spet treningi nazaj in bo se počasi teden po teden dodajalo aktivnosti. Tako da zanimivo obdobje, 10 dni pauze, zdaj pa ta prehod z počasno aktivacijo telesa. Se pozna tudi na pulzu, da je malo višji kot poleti. Zdaj recimo moram držati 120 pulza in je kar počasi tole, no, ampak verjamemo v napredek. No, ne pozabim iti na raztek in tako poleg družinskih radosti izgledajo trenutno moji dnevi. Ko združujem družino, igralstvo ter nove kolesarske izzive, ki jih bo v sezoni 2026 veliko. Se gledamo!